Za nastavitev Gmail elektronske pošte pritisnemo meni, nato izberemo sporočila, nato izberemo možnosti, nato izberemo nastavitve, izberemo e-pošta, znova izberemo možnosti in izberemo opcijo Novi nabiralnik. Se nam zažene čarovnik za namestitev in izberemo Začni, nas opozori, da je potrebna povezava in izberemo Da. Malo počakamo. Nato nam telefon ponudi nekaj računov elektronskih pošt, izberemo Gmail. Upišemo e-poštni naslov. V tem primeru simobil99af@gmail.com. Nato upišemo še geslo. In potrdimo z uredu. Nato malo počakamo. Sistem nam ponudi pogoje uporabe, s katerimi se je treba strinjati. Izberemo opcijo Sprejmi. Znova malo počakamo. In namestitev Gmail elektronske pošte je končana.